je bilo, ki so ob svojem odhodu iz tama bili še relativno mladi in zdravi, a so kasneje zaradi vseh stresov in pretresov doživetih v letih tamove agonije in stečaja zboleli. Nekateri resno in neozdravljivo, nekateri so tudi umrli. Bili pa so tudi takšni, ki so obupali nad vsem. Niso več videli ne poti, ne izhoda. Položili so roko na svoje življenje, storili so samomor, zapustili so družine in svoje otroke. Družba in država pa še vedno nič. No, nisem pa danes tukaj med vami samo zato, da bi govoril le o tem, kako je nekoč bilo v Tamu in Mariboru. Ampak tudi in predvsem zato, da veliki večini naših slovenskih politikov tudi z tega mesta, po naše, po štajersko povem. Dosti vas imamo in gotovi ste! Umaknite se in zapustite slovensko politiko. Če še pa vedno ne veste, komu konkretno gredo ti pozivi, pridite med nas. Poglejte na naše transparente in takoj boste zvedeli, če ste med njimi. 5, 10, 20, 22 let ste nekateri na visokih političnih položajih in delate v dobro ljudi. Vsaj govorili ste in še govorite tako. A rezultati vašega dolgoletnega političnega dela so katastrofalni. Uspeli ste razdeliti in v veliki meri tudi medsebojno politično skregati svoj lasten narod. Ustvarili ste armado 150 000 brezposelnih ljudi. Uničena je industrija, neučinkovito je kmetijstvo. Dobili smo nekoč nepoznane, danes pa nenasitne tajkune in to veliko prav iz vaših vrst. Korupcijo ste zasejali in jo tako kvalitetno gnojili, da je danes čisto povsod. In kar je še najbolj boleče, po zaslugi vaših namerno ali nenamerno slabih, nestrokovnih in tudi neodgovornih odločitev v vladi, parlamentu in še kje, smo dobili tudi množico revežev. Množico, za katero so pred kratkim tudi sami priznali, da je že kljub nizko postavljenemu pragu revščine že celo preko 380 000. Sam pa še k temu dodajam, da je zagotovo še vsaj toliko prebivalcev te države, ki pa živi samo malo nad tem pragom revščine. In to skupaj je že skoraj polovica državljank in državljanov te lepe državice na sončni strani Alp, ki živijo življenje, ki si ga niso zaslužili in ki si ga ne želijo. Skromno, nekateri bedno in vsi skupaj brezperspektivno življenje. Takšen je rezultat vašega dobro plačanega in privilegiranega dela predstavnikov ljudstva. In če imate to ljudstvo in te ljudi, vsaj delček tako radi, kot govorite, potem storite vsaj nekaj dobrega tudi za njih. Pospravite svoje pisarne in odidite iz politike, ter dajte prostor novim ljudem. Ne iščite in ne pričakujte na nekih prihodnih, predčasnih ali rednih volitvah ponovne podpore tega naroda vam, kajti vi je niste vredni. Ta narod ima zagotovo sposobnejše, predvsem pa bolj poštene ljudi od večine vas. In ti ljudje, ne vi, naj vodijo naš narod in našo državo. Gotovi ste!
Gotowie! Gotowie!